Извольте, наприй. Najprej hvala, da ste mi dali to priložnost, da vam lahko še živo predstavim svoje idejo. Torej, kot ste videli v mailu... Se opravičujem, ker vas že na začetku prekinjam, ampak pregledali smo vašo ponudbo in iskreno ni nas preveč navdušila. Vsem vam lahko še živo predstavim, ker v mailu nisem mogel opisati vseh podrobnosti. Glejte, zavedam se, da vam osebno ta ideja izredno veliko pomeni, vendar kot podjetje menimo, da produkt na trgu ne bi zaživel. Mislim, predstavili ste nam superge, ki so hkrati namenjene prostemu času in plezanju. Kdo bi si želel kaj takega? Glejte, jaz sem pripravljen na kakršnekoli spremembe, popravke, na napredke. Trenutno si tega ne moremo privoščiti. Žal mi je. Hvala za vaš trud, za vaš čas, ampak ne. Dobar dan. Kličem v zvezi z mojim prototipom super, ko sem vam ga poslal po mailu pred kratkim. Ja, hvala. Ja, enako. Lep dan. Ja, dobar dan. Ja, kličem vas zaradi... Ja, poslal sem vam opisi nekaj skic. Ja, mislim, se lahko osebno oglasim, da vam sam predstavim. Aha. Dobar dan. Kličem zaradi... Ja. Prosim. Prijem, hvala, naslednje. To so superge, ki so hkrati ustrezne za tek, plezanje in pohodništvo. Verjetno se sprašujete, čemu takšne superge sploh potrebujemo in kako sem do te ideje prišel. Športni copati, ki jih ponavadi uporabljamo za tek v naravi, so mehki in imajo nazobčan podplat. A kaj kot takšen čevelj ni primeren za športe, kjer je potrebno, da je obute v sprednjem delu ojačana in da podplat ne drsi? Zato sem oblikoval čevelj, ki je primeren za vse razmere. Je lahek, vzdržljiv, podplat ne drsi in ima sprednji del dvojno ojačan v alpinistične namene ter estetsko oblikovan. Vidi se, da vas žene želja in strast po izdelku, ki ste ga razvili. In takšne ljudi imamo v našem podjetju zelo radi. Ampak ideja, ki ste nam jo predstavili, meni se zdi fenomenalna. Čestitam. Na poti je čas za revolucionarne spremembe. Med nas prihaja človek, ki so ga njegove noge ponesle na sam vrh uspeha. Človek, ki ni rabil kompasa, da bi vedel, kje je. Imel je idejo. Jo razvijal, stal za njo, in kljub začetnemu neuspehu, ga je hrepenenje po uresničitvi ideje prineslo do nas. Predstavljam vam Sama Jezdanica. Torej, vse se začelo nad enim izmed mojih plezalnih vzponov.
V bistvu je precej smešna zgodba. Pripravljal sem se do vznožja gore in ko sem stopil ven iz avtomobila, sem ugotovil, da sem pozabil svoje plezalne čevlje. No in takrat sem si rekel... Evo, to je ta plec. Super, ja. Ej, to bo ful fajn rad, že vidim. Dej mi, pokažiš skice enega. Ja, prej. Ej, zakaj nisi vstal do konca? Veliko mi pomeni, da si prišel danes. Pa daj, lepo te prosim, no. Ti lahko v miru razložim situacijo. Meni ni treba nič razlagati. Rad bi ti sam dopovedal, da mi superge sploh niso važne. Zato si jih prodal in ful zaslužil. Za tebe sem to naredil. Za mene. Ne razumeš, da mi denar nič ne pomeni. Edino, po čem hrepenim vsa ta leta, je potem, da bi mi ti odpustil. Še vedno se krivim za tvojo nesrečo, ker vem, da sem jaz kriv za njo. Zato si želim, da bi ti lahko vsaj malo olajšal življenje. Z denarjem, ki sem ga zaslužil ob prodaji mojih super... Oprosti, najinih superk. Dajem tebi. Kaj naj z njimi? Kaj? Kaj, še nisi opazil, da sem na vozičko? No, kaj misliš, da bojo tvoje superge pomagale pri tem, da bom kar naenkrat shodil? Veš kaj? Nič se ni spremenilo. Obdrži svoj denar in odnesi te superge s seboj. Ne, te pripadajo.